Danes smo večkrat slišali o tem, kako pomembne so zgodbe v turizmu. Mi smo svojo našli nedaleč od Štanjela, ampak zgodovinsko zelo, zelo daleč stran. Tako da preden gremo k digitalnim orodjem, bi mogoče to zgodbo povedal, ker ne vem, koliko je ostali poznate, jaz iskreno nisem poznal te zgodbe. In to je v bistvu dve stvari. Eno je, da je v času pozno rimskega imperija čez naše ozemlje, se pravi od Petovije do Akvileje in spodaj od reke, isto navzgor, potekal največji obrambni zid, ki je bil a la Game of Thrones varianta, seveda ne tako velik. Na ozemljih, ki so bila neprehodna, ni bilo zidu, kjer je bilo prehodno, je bil zid v višini 4 metrov. Prva stvar, tri stvari v bistvu. Druga stvar je, na Hrušici, se pravi nad Ajdovščino, je stala utrdba Ad Pirum, ki je bila ena pomembna utrdba na poti med Akvilejo in Petovijo. Pod to trnjavo pa se je odvijala v poznorimskem obdobju ena največjih, najbolj pomembnih bitk v rimskem imperiju nasploh, ki se je odvijala na našem terenu. Temu rečemo bitka pri mrzli reki, po mojem, tisti, ki poznate, dobro veste, o čem govorim. Kar se meni fascinantno je, da je zelo malo, tako v splošni javnosti, to zelo malo, ta bitka zelo malo znana v osnovi. Je pa fascinantna, ima te blazne legende o burji, ki je preprečila lokostrelcem napad, pred tem je prejšnjo noče pa cesar Teodozij na hribu pod Hrušico molu in še danes tam stoji Teodozijev križ, če se boste pelali mimo, ga boste videli. Torej, kaj smo mi želeli? Mi smo želeli tako, v največji ideji, ki bi bila, ne, ki je pač zelo, zelo draga, bi ponazorili celo bitko, bi iz tega lahko naredili blazno, rekel, velik in mednarodno, po moje, zanimiv turističen produkt, o čemer je bila tudi danes govora. To je seveda zelo, zelo težko, ko moraš ogromno deležnikov v to zgodbo povezati. Kar je nam vse deloma uspelo, je, da smo... na levi strani je to, kako zgleda v realnosti danes. To je vse, kar vidimo. Izziv je bil v bistvu, kako z nekimi digitalnimi orodji iz nečesa, kar nič ne vidiš, ustvariti vsaj en delček zgodbe. Na desni strani je rekonstrukcija, ki so ga naredili v Narodnem muzeju. Mi smo z Narodnim muzejem zelo dobro sodelovali vaš čas. In naša ambicija je bila, da samo v agrookolju, se pravi v okolju obogatene resničnosti, samo en delček, se pravi ta vhodna vrata ponazorimo. Zakaj? Kako se ti tam nimaš pojma, kako mogočno je to bilo. Čeprav je bila pač to samo ena utrdba, ni bil ne grad, ne nič druzga, ampak ta neka veličina stavbe nam je bila zanimiva. Druga stvar je, da smo se malo lotili tudi rekonstrukcije v digitalnem okolju, bo se videli pokasneje, rimskih vojakov. Tukaj so nam pomagali razne Narodnega muzeja, tudi društvo Teodozij, to društvo, ki mislim, da je pred 5-6 leti uprizorilo to bitko v dol pri Vipavi nekje. A pa še ena zanimiva legenda, ki kroži, bom na koncu se vrnil v te legendi. Slovenija in Jugoslavija nikoli ni veliko investirali v arheološke izkopanine. O tej bitki so zapisi so shranjeni v Akvileji, mi pa nismo nikoli nimo denarja za razne skopavanja, ampak po neka legenda, ki kroži in mi si želimo, da bomo z naslednjim projektom tudi videli, ali to res ali ne, je, da je hrib, na katerem je grad Zemono, v bistvu grobišče teh rimskih vojakov, ki je bilo 3000 in nekaj blazna škibilka. Ne vemo, tudi na Zavodu za arheologijo vse rekli, da pač poznajo to legendo, to treba poskusiti. Se pravi, če gremo naprej. Kar je ponavadi problem, ko prideš do teh kulturno-zgodovinskih spomenikov, je, da tam nič ni zavideti. Oziroma, mi, ko smo prišli gor, seveda smo videli to, kar trenutno tam na Hrušici obstaja. Trenutno je ena majhna muzejska soba zraven gostilne, kjer je nekoč bila pošta, taka zelo majhna sobica in neki panojev,
ki v bistvu povejo neko osnovno stvar. Kaj z našo aplikacijo, tukaj boste samo videli, kaj smo se mi zamislili, kaj bi naš cilj, boste povedali, kako smo realizirali, smo si zamislili, da bi obiskovalcu, ki pride na to lokacijo, v bistvu potem, ko bo zagnal Aro aplikacijo, na svoji napravi zagleda v bistvu trnjavo, kot je tedaj dejansko bila. Se pravi, mi smo tudi šli potem raziskati z Narodnim muzejem vse, kakšne opeke so bile, kakšne že bi strešniki, tako da tist, to bom naslednjem filmčku pokazal, je dejansko prava rekonstrukcija. Ampak to je naš cilj, da to je nek feeling, ki bi ga radi ljudem pokazali, ko pridejo na dejansko na Hrušico. Mi smo v bistvu naredili najprej par maket, to je neka poskusna faza, se pravi, ti prideš z tablico do te lokacije, tam te pričaka v bistvu rimski vojak, ki pač, ker je torej demo, je lahko naredil samo teh par gibov, zato da imajo ljudje sploh občutek nekega dogajanja in to je bila neka osnovna maketa. Jaz sem danes žal ne morem pokazati to na telefonu, aplikacija dela, ampak smo ravno v upgradu in čakamo od Apple-a, da nam na storu dovolji objavo. Sem pa tole postavil čisto za občutek to aplikacijo v Ljubljani na Dunajski zraven stopnice VTC, tako da imaš malo občutek. Se pravi, to je dejansko realno 4-metrska stavba in je v bistvu AR ti da ta občutek neke impozantnosti. Naša osnovna ideja, ki pa je bila v zadju, je, da bi mi z AR-jem celo trgnjavo ad spirom pokrili. Se pravi, da ti greš noter, doživiš vse, vidiš, kako so konji grejo mimo, tak hollywoodski experience. Kasneje smo ugotovili, da je to mogoče preambiciozno, ne samo, da je finančno zelo drago, ampak ugotovili smo, da ti kot obiskovalec take lokacije nimaš tok fokusa. Nisi več kot minuto, dve obiskovalci nimajo potrpljenja z raznimi aplikacijami. Teh aplikacij je tudi v Sloveniji že kar nekaj, smo jih tudi že probali. Ne? In se mi zdi, da je dobro, da je to del neke integralne zgodbe. Da en del je aplikacija, en del je neka multiprojekcija, en del je, kadar je možno, neko živo vodstvo in te stvari. Mi smo si namreč zamislili, da bo cel projekt malo širše in smo pač, hvala Bogu, lahko štartali z tem najmanjšim delom, to je ta AR vodič na sami lokaciji. Ideja je bila, da posnamemo dokumentarni film o tem, se pravi o bitki pri Mrzli reki. Mi smo za tem filmom do zdaj trikrat kandidirali na TV Slovenija na filmskem centru, smo bili zavrnjeni, prejšnji teden smo dobili na filmskem centru, tako da gremo zdaj le v drugo leto spomladi, začnemo z produkcijo dokumentarnega filma, ki bo najverjetneje, v bistvu bomo skupaj z arheologi šli odkrivati, ali je res kaj najdemo. Tako. In mes povemo to zgodbo, koliko jo lahko povemo, tako da dodamo nek kamenček zraven. Ker smo se pogovarjali z Narodnim muzejem, ko smo pokazali ta demo, so bili navdušeni, koliko veste, ima zdaj Narodni muzej novo stalno postavitev in tam je en del je prav na temo trgnjave ad pirom, tako da bomo najverjetneje zdaj se dogovarjamo z tem demotom tudi v ta muzej vstopili. Pa smo imeli še eno ambicijo, da bi pač ne, to še razširili in res lahko bitko na nek način na nico mesta digitalizirali. Prijavili smo se na en razpis, na ta Creative Europe, pa za digitalizacijo. Še nismo dobili, bomo videli, mogoče bo, mogoče ne, ampak se mi zdi, da naša izkušnja tukaj je bila, da je lahko za obiskovalce kulturno zgodovinskih objektov in predvsem, po moje, predvsem za turizem so lahko take digitalne rešitve nek super dodatek k osnovni ponudbi. Zelo težko bodo, vsaj dokaj ne bo očal, ker problem je seveda, ker ti z napravo s telefonom hodiš, ne gledaš
lahko padeš, mislim, kupaj enih teh problemov je, pa nimaš fokusa, mi zdaj vsi čakamo že nekaj časa, obljubljajo nova in nova očala, ko bodo ta AR očala, bo to mogoče drugače, bo to lažje, bomo lahko vse to naredili, ampak zaenkrat je to izkušnja omejena, je pa, se mi zdi, AR se za nas je bilo zelo dober medij, ki dodaja neko vsebino na obstoječe lokacije. In še zadnja stvar, kar je bilo še en zanimiv vidik mogoče teh digitalnih orodij je, dve leti nazaj je bil po svetu vrhnik v muzeju okrog trajnostnega turizma tudi, pa trajnostne kulturne pristopa kulturni dediščini in v bistvu taka digitalizacija ne bo trajnostni način, zato ko ne rabiš dejansko nič posegati v okolje kot tako in rešiš kup nekih arheoloških, oziroma nekih kup drugih problemov, ki bi jih neki fizični posegi naredili. In tako da bi se zahvalil CZK-ju, da se nam omogočil ta demo. Nam je tudi ta demo omogočil, da nam je mogoče bilo lažje pridobivati neka nova sredstva. Smo zdaj v fazi, da na posestvu Krevevš, ne vem, kako poznate, posestvo Krevevš na Dolenjskem, kjer je nov lastnik kupil celo posestev, na katerem je bil grad, tega gradu ni več, zraven so naravne toplice, veliko turistov prihaja in mi zdaj delamo z isto ekipo, v bistvu tudi AR aplikacijo za nek tak hiter pogled, kako je nekoč tam grad stal. V ekipi pa smo razen mene še Boštjan Slatenšek, ki je v osnovi scenarist, režiser in zgodovinar po izobrazbi in ko da on skrbi za vrsta dramaturgijo in zgodovinska dejstva v bistvu. Nov Frame kot podjetje, ki je izdelalo digitalno AR izkušnjo in pa Jure Kusetič iz Narodnega muzeja Slovenije, ki nam je pomagal kot arheolog in to je njegova tema, Adpirum, ko da z njim smo, ko da ovo se nevali.